Ajbek je vodilni, Kasai nizek v prvem delu leta, hitrosti pa dovolj, da bo morda celo prevzel vodstvo. Odličen polet Noriakija Kasaija, Japonci navdušeni, predvsem tisti, ki spremljajo seveda. Sem Boštjan Dobršak, reporter smučarskih skokov na Radiu Slovenija in v Planici skrbim za to, da prenesem tisto, kar se dogaja v njej prek radijskih valov poslušalcev. Moj prvi stik s Planico je bil v bistvu že prej, ko sem bil mlajši. Takrat je bila Planica še v drugačni podobi, zdaj pa je to res eden najsodobnejših kompleksov v Evropi, na svetu in temu pritiče potem tudi vse, kar je okoli skakalnic. Planica je vedno zaključek svetovnega pokala v smučarskih skokih in največji izziv vedno v Planici za vsakega reporterja je to, da nekako povezuje točke, s katerih se oglašamo. Skratka, je treba v bistvu biti še na pol režiser. Moj delovni prostor v trenutno še RTV domu, relativno majhen, si pa vzamem privilegij, da sedim skrajno desno v prostoru, zato da je pogled na skakalnico čim boljši, da si lahko razporedim ekrane, na katerih so rezultati in pa sama slika, ki ti pokaže kakšne posnetke oziroma da vidiš, kdaj pravzaprav skakalec starta, ker ga mi ne vidimo na vrh naleta. V samem ogrevalnem prostoru, ki je v Planici odmaknen približno 20-30 metrov od vrha naleta, mislim, da je vzdušje precej bolj sproščeno, kot potem, ko skakalci stojijo na vrhu naleta. Tako da adrenalin verjetno tudi pri njih raste, ko se bližajo startni rampi, ko sedijo na njej, takrat pa ne bi bil trip tisti največji. Vsak pravi, da je poleteti na smučeh nekaj posebnega in da je vsak polet, prvi polet na katerikoli letalnici, v katerikoli sezoni, kot da bi šel nekaj znova. Število novinarjev, ki vsako leto pridejo in pokrivajo dogodek v Planici, sovpada s tem, kateri od skakalcev je med najboljšimi. Gre za finale svetovnega pokala in na tem finalu želijo biti seveda prisotne predvsem novinarji iz držav, koder prihaja zmagovalec, drugače pa se zbere jasno tudi celoten del slovenskega medijskega prostora, ne samo tisti, ki spremljajo šport, tudi tisti, ki spremljajo zanimive zgodbe, pa rumeni tisk, pa skratka v Planici se dogajajo precej več kot samo smučarski skoki in to je vedno zanimivo praktično za vse medije. Meni osebno je najlepši pogled, ko se pripeleš v dolino in pogledaš proti Tamarju. Če pa hočeš najbolje videti prizorišče in najbolje videti tekmo, mislim, da je stolp tisti, ki je privilegiran zaradi tega, ker dobro vidiš celotno množico, skakalci letijo direktno mimo tvojih oči. Včasih, ko je bil stolp odprt, oziroma če se lahko kje odpre okna, se še pravzaprav sliši ta šum, ko skakalec poleti mimo tebe. Skratka, za ogled tekme mislim, da je stolp najbolj idealno mesto, je pa jasno, da tja praktično nihče ne more. Po drugi strani pa pod Ciprnik je na skalnatem robu postavljen koliba televizijska, kjer je potem vsako leto kamera, ki snema frontalno na skakalnico in z temi velikimi zoomi pač lahko približa skakalca od spredaj in dobro posname tudi ta del leta. Planici me zanesljivo najbolj navduši pokrajina, hribi, največkrat tudi vreme in predvsem pogled v tem zimskem času, ko so hribi okrog beli, ko je dolina praktično zapolnjena snegom, je nekaj posebnega.